Smo v začetku aprila in na najinem vrtu je že polno malih rastlinic. Grede pripravljamo vsako leto brez prekopavanja in sicer jeseni položiva od 3 do 5 cm debelo zastirko po vseh gredicah, spomladi potem okopljeva, poravnama, oblikujemo gredice in so tako zelo hitro že pripravljene za setve in presajanja. In to je vsa skrivnost. V bistvu se vsako leto ta plast dodaja, vsako leto bo pri nama potrebno manj debela kompostna zastirka, ker se bo spodaj že dobro razgradila humusna plast. In humus bi mogli v bistvu vsi negovati na svojih vrtovih, da imamo res dobre temelje za obilno rast rastlin pol kasneje. Pa dajmo si pogledati, kak rastlin nam odgovarjajo takšna tla. Tukaj imamo špinačo, ki je bila direktno sejana 24. marca v 2 do 3 cm sadilne jarke. Zelo lepo je vzklila, midva jo obtrgujemo redno, da dobiva tiste mlade listke, ki so izjemno okusni za solate ali pa za omake in jo ima zelo rada. Na naslednji gredi je v bistvu pripravljena za krompir. Posejan je bil krompir pred parimi dnevi nazaj, samo en del. To je tisti za mlado, za sprotno uporabo, ko bo tukaj za porom, pa v bistvu pride krompir za spravilo. Krompir je plitko dan notri v kompostno zastirko, zdaj je še zagrnjen s kompostom, ko bo pa večji, ko bo rastel, ga bomo midva zagrnala oziroma usipala kar z svežim organskim materialom, s travo, slamo, sekanci. Ja, pa še mogoče kaj komposta prek. Ja. Pa gremo naprej pogledati. Zopet je tu greda s špinačo. Špinača je res kot nek predposevek za tisto glavno kulturo, ko pride v mesecu maju plodov, ker recimo paradižnik, paprike, jajčevce, bučke in tako naprej. Tu imamo pa gredo, v katero smo včeraj presadila kapusnice, na vrhu je cvetača, brokoli, potem zelje in pa tu spodaj pride še kolerabica. To je dvigena greda, ker smo lani tu notri gojila sladki krompir in je malo debelejša kompostna zastirka, kar je pa v bistvu sam še dodaten plus za rastline. Na tej gredi je česen, ki smo ga večino posadila 28. oktobra, tam, kjer je manjkalo, pa še zdaj nekaj malega spomladi. Je pa tu gor 5 različnih sort česna, ker še iščeva tisto sorto, ki nama bo najbolj odgovarjala. Česen raste tudi v kompostni zastirki, čisto enako kot vse ostale rastline na vrtu. Naslednja greda je pa prazna in bo ostala prazna tam nekje do sredine maja, ko pride sem paradižniki. Trenutno sta na vrtu samo 2 gredi, ki sta prazni, vse ostalo pa je zasejano. In spet špinača. Špinač je res kot solate, v bistvu je 4-krat več trenutno na vrtu, ker je kar na 4 gredah, solata pa na 1. In na tej gredi je še na spodnjem delu posejan grah, katere bomo potem, ko zraste, obtrgavala mlade listke, mlade poganke in dodajala zraven kar sveže v solato. Tu je pa še druga in zadnja prazna greda, katero bomo pa konec aprila zdaj sadila nizek fižol. Na tej gredi imamo bob in pa v spodnjem delu korenček skupaj z markirnim posevkom rdeče redkvice. Oboje je bilo direktno sejano na vrtu. Ta markirni posevek pri korenčku v bistvu redkvica hitreje vzklije in daje potem kasneje, ko jo midva sproti pobirava prostor korenčku, da se lahko bolje razraste. Imava pa 2 sorti redkvice, rdečo redkvico saksa in pa francosko, malo bolj podolgovato rdečo-belo redkvico. Naslednja greda je pa solata, ki je bila sejana v novembru lansko leto, kar direktno na gredo in v bistvu samo razrečena pa presajena in bo dala pridelek zdajle spomladi v mesecu aprilu in pa maju. Tukaj sva posadila čebulo za spravilo in sicer na gredi je že čebula iz čebulčka, v spodnjem delu imamo pa še prostor, kamor bomo dala čebulo, ki sva jo vzgojila v sadike iz semena. Naslednja greda je kar pestra in sicer v spodnjem delu so pastinak, korenina peteršilja in pa redkvica posajeni skupaj. Potem imamo blitvo, presajeno včeraj kot sadike in pa na vrhu še grah. Na to gredo pa kasneje pridejo še sadike zelene.
Čebula za sprotno porabo, midva pojema zelo veliko mlade čebule in tale cela greda je namenjena za sprotno porabo. Je posejana v 6 vrst, malo bolj na gosto kot tista čebula, ki bo za spravilo in jo bova redno pobirala, da si jo pripravljamo za sprotno porabo. To je pa še ta četrta greda špinače. En del grede je pa namenjen dvema različnima posevkama solate, ki je namenjena rezanju. Zato je ta solata bila direktno sejana na gredo, zelo na gosto, pa moramo tudi midva še malo videti, kako nama bo ta sistem odgovarjal. Tudi te dve gredi, kjer so jagode in pa šparglico zastrla s kompostom. Izven vrta so še ostale gredice, v bistvu tam imamo, kjer so testne gredice, kjer testiramo različne zadeve, zeliščna greda, dvignjena greda, jagode in šparglji tudi če zunaj. Vse pa so razdelava s kompostom, neki tudi svežimi organskimi materiali in je pa še ena zelo zanimiva greda in sicer tam, kjer se bojo kmalu začele razraščati buče, pa gremo pogledat, kak je zdaj stanje tam. Po celotni dolžini spodnjega roba vrta bova v sredini maja nasadila sadike buč, melon in lubenic, ki se bojo potem razraščale po južni strani, tu, kjer sedaj raste rž. Rž je bila posejana lansko jesen, v začetku oktobra in bo zdaj proizvedla zelo veliko organskega materiala, v bistvu slame, in pa s koreninami zelo lepo zrahljala in pripravila tla spodaj. Buče se bojo pozraščale preko, tako da se bo to površino zastrlo s folijo, tako da pod folijo slama propade. To je res tak zelo leni način. Nasploh, kar se tiče priprave vrta s kompostom, brez prekopavanja rabiš seveda kompost. Midva zelo veliko kompostiramo, zelo veliko organskega materiala imamo tukaj v bližini vrta. Nekaj proizvedemo sama, veliko organskega materiala pa drugi ljudje vidijo kot odpadek, lesne sekance, substrat od šampinjonov tudi letos kompostirava in pa včasih tudi kmetje gnoj vidijo kot odpadek. In je zelo pomembno, da poznamo razliko med gnojem in pa kompostom. Bomo to v naslednji epizodi probali čim bolj natančno opredeliti. Upam, da ste uživali v sprehodu čez najin vrt. Sledite, delite, komentirajte in ne pozabite uživati v vrtnarjenju.